Ole, živijo, danes smo še zga malega travna. Tlele sem prišel do ene rajske plaže, ki bo čez 2-3 leta pri temu leslapu. To pride dol iz Supotskega slapa, iz Koršce. In tukaj le gre cesta čez. Oziroma slap gre čez cesto. In tle dol je en tak fajn bajerček. Tako se dali tudi not skakati. Tamle je bambus. Tamle je pa slapak naš. Voda je glih malo dogležno, tako da greš lahko z avtom čez. Tle je pa kar ene 4 metre pa pol. Zaskočiti. Fajna plaža. Ko bomo tole očistili, imamo pa plažo. Ful dobra plaža. Fajn. Pa stara drevesa. Glejte tizgale. Od tega. To je staro 200 let.